Tekma je sigurno bila prijeten dogodek, prvo zato, ker sedaj smo imeli priložnost se srečati z nekaj igralcev, ki so domžalskemu klubu kar nekaj dali, pomagali klubu, da je osvojil nekaj lovorik. Drugo pa seveda tekmovalni namen s to prijateljsko tekmo. Mi kot strogo profesionalna ekipa smo se tudi tako na igrišču obnašali in upravičili naš status in tega se veselim. Hkrati smo imeli priložnost tudi v odličnih pogojih nekaj taktičnih zamisli preveriti za nedeljsko tekmo. Tako da no, v vseh pogledih smo zadovoljni, da je ekipa KMN Olimpije prišla k nam in seveda vedno je prijetno, ko se v klub vračajo neke vrste legend, ki so nekaj klubu dale in s katerimi sem tudi jaz nastopil, tako da moram reči, da je kot sam dogodek je bilo izredno prijetno srečanje. Vesel sem, ker sem prišel spet v Domžale, tukaj se zelo dobro počutim, tako da prišli smo z našo ekipo igrati eno dobro tekmo. Malo smo preveč zgubili, ampak nima veze, važen se je, da smo se trudili. Poleti bomo še eno odigrali, tako da upam, da bo malo manjši rezultat.